Prvi koraki na poti urejanja bivalne enote na Bučki segajo v leto 2014, ko je občina Škocjan kot edina dolenjska občina prisluhnila potrebi po zagotavljanju pogojev za samostojnejše bivanje ranljivih skupin. Odločbo pristojnega ministrstva o sofinanciranju izgradnje so pridobili že konec lanskega leta. S podpisom pogodbe se načrt zdaj preveša v sklepni del. Zgradi se nastanitvena enota za 6 do 8 oseb. Vsebuje ta hiša tudi dvigalo in seveda vse ravne pode. Skratka, projekt je narejen tako, da bo tudi v smislu funkcionalen. Naložba na Bučki, ki je del skupnega projekta s Kočevsko občino, je z davkom vredna skoraj 800 tisoč evrov. Od tega dobimo 200 tisoč nepovratnih sredstev, ostalo proračun občine Škocjan. Gre kar za obsežen projekt. Rok za izvedbo je 9 mesecev od uvedbe izvajalca v delo. In tudi pričakujem, da ne bi bilo nekih ovir, da tega objekta ne bi mogli izvesti v tem času. To pomeni, da je selitev stanovalcev v to lepo okolje predvidena pred poletjem prihodno leto. Upravljavec varstveno-bivalne enote bo Sonček, Zveza društev za cerebralno paralizo Slovenije. Njihovi uporabniki so lokacijo na Bučki obiskali že večkrat. Vsak uporabnik naj bi imel svojo sobo. V sklopu tega objekta pa načrtujemo tudi eno učno stanovanje, to bi bilo manjša garsonera, kjer bi se lahko osebe, ki se odločajo za samostojno življenje izven svoje družine, priučili tega samostojnega življenja. Enota na Bučki torej predstavlja pomemben premik od zastarelega institucionalnega varstva k dostojnejšim skupnostnim oblikam bivanja. Inštitucije tega ne omogočajo. Inštitucije delujejo, kar je normalno, po pravilih, ki pa omejujejo posameznika, mu onemogočajo možnost soodločanja izbire. Zato si Zveza Sonček že vrsto let prizadeva za deinstitucionalizacijo. Enota na Bučki bi zato lahko služila tudi kot primer dobre prakse za ostale dolenjske občine. Sicer pa v občini Škocjan, kot pove tamkajšnji župan, hkrati že snujejo tudi ureditev dnevnega centra za starejše občane.